Pozdravljene, drage besedoljubke in ostali poleg praznujoči. 23. leto tekočega tisočletja bo vsak hip za nami. Te zadnje trenutke bomo izkoristili za razglasitev besede leta. Sprva smo mislili, da bi za besedo leta preprosto izbrali eno izmed letošnjih besed tedna, a ker nam je pol letošnjega arhiva odnesla avgustovska poplava, smo to idejo opustili, ker bi nam KPK zlahka očitala, da tako tekmovanje v takih pogojih ni povsem regularno. Ja, poplave so nam jo letos kar zagodle. Kolegi fotografi so iz tega naslova predlagali, da bi bila beseda leta vodostajl. Gre za občutek za modo, ki se je pojavil takoj potem, ko sta se vodostaja Savinje in Sore umirila. Številni prostovoljci na terenu so tedaj razmišljali predvsem o tem, kako bo njihova stilska kombinacija škornjev in delavskega kombinezona izgledala na Instagramu. Vodostajl, modni slog, ki je vključeval tudi premišljeno nanesene blatne madeže. Podobno zvenečo besedo s povsem drugim pomenom so za besedo leta predlagali z Inštituta za kreativno tolmačenje javnega mnenja. Po vzoru na besedo vodostaj predlagajo, da se višina javnomnenjske podpore vladi odslej imenuje z besedo vladostaj. Za boljše razumevanje je tu primer rabe izraza. Konec decembra je bil vladostaj na rekordno nizkih odstotkih. Tretji predlog je podalo društvo kamperjev pavšalistov, ki trdijo, da so se z uvedbo evra na Hrvaškem poleg cen v restavracijah občutno podražili tudi pavšali za prikolice. Zato se jim je celo poletje kovcalo po nekdanjih hrvaških kunah. Beseda, ki opisuje ta otožni občutek, je kunostalgija. Četrti predlog za besedo leta pa je prišel naravnost z blatne zelenice v Stožicah. Gre za novo skovanko. Kekvalifikacije. Uspešno zaključen proces uvrstitve slovenske nogometne reprezentance na Evropsko prvenstvo pod taktirko selektorja Keka. Kekvalifikacije, ko je Kek tisti, ki se zadnji smeje. In ker nas pika na i kekvalifikacij čaka ravno v letu pred nami. In ker je izmed vseh predlogov ta beseda še najbolj prežeta z upanjem in ker se radi vidimo kot športni narod, smo prav kekvalifikacije izbrali za besedo leta. Srečno, drage gledalke, srečno navijači in srečno naši izbrani vrsti.